edina želja najti svojega pravega partnerja, bo rodila priložnost, da bo do tega prišlo. Pri tem je treba imeti samo globoko zaupanje, ki ni vedno pač prisotno, ker pač so dvomi, ampak vsak mu je gotovo namenjen pravi partner in ko ga srečaš, takrat veš, takrat ni nobenega dvoma. In ne glede na to, ali je to prek spleta, ali je to na ulici, ali je to v trgovini, takrat, ko se zgodi, takrat veš. Vse poti so Božje poti. In če je namenjeno, se bo zgodilo prek spleta, zakaj pa ne?